Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta. V današnji epizodi bom govorila o matematiki. Matematika je jezik, s katerim se izraža znanost in v bistvu je vključena v vse vidike življenja. Kljub temu, če se pogovarjamo z ljudmi, ki niso matematiki ali znanstveniki, pogosto bomo slišali, kako je matematika strašljiva in težka. Pogosto tudi slišim, kako nekdo reče, da ne bo nikoli potreboval matematike v življenju. Pa gremo skupaj pogledati, ali je matematika pomembna in ali bi lahko živeli tudi brez matematike. Če pogledamo etimologijo imena matematika, grški izraz za matematiko je matema oziroma učenje. Matematika nam daje ključno sposobnost učenja in logičnega razmišljanja na katerem koli področju delovanja. Veščine učenja so danes veliko pomembnejše od znanja samega, ker je ogromno znanja že tako zlahka dostopno na spletu. S študijem matematike ne bomo pridobili le več znanstvenic in inženirk, temveč tudi več oseb, ki se lahko učijo ter ustvarjalno razmišljajo, ne glede na poklicno področje. To bo zahtevala delovna sila na vseh področjih. Pojdimo pogledat, kje je vse matematika tako pomembna. Kot sem že dejala, matematika je jezik znanosti in je fundamentalni del našega sveta. S pomočjo matematike lahko izvemo oddaljenost planetov, hitrost letala ali pa kako da balansiramo naš bančni račun. Kakorkoli, matematika ni le skupek števil. Matematika nam pomaga, da se učimo ključnih veščin razmišljanja, kot so reševanje problemov in racionalno razmišljanje. Mogoče ni vedno tako očitno, ampak matematika je vsakodnevni del našega življenja. Od trenutka, ko se zjutraj zbudimo, do trenutka, ko se spet vležemo in štejemo ovčke, dokler ne zaspimo, matematika je vsem, kar delamo. Recimo, če gremo v nakupovanje potrebščin, ves čas uporabljamo matematiko, da računamo oziroma delimo denar in se s tem prepričamo, da imamo dovolj denarja za plačilo. Matematiko uporabljamo tudi, ko primerjamo cene izdelkov in ugotavljamo, kateri izdelek je najbolj ugoden za nas. Matematiko uporabljamo tudi pri kuhanju in peki. Ko sledimo receptu, z matematiko merimo sestavine in preverjamo, ali so v pravilnem razmerju. Matematiko lahko uporabimo tudi za pretvorbo mernih enot ali za podvojitev recepta, kako bi nahranili večje število oseb. Naše prostočasne dejavnosti pogosto vključujejo matematiko. Pri športnih igrah, na primer, uporabljamo matematiko za vodenje rezultatov in izračunavanje statističnih podatkov. Ko igramo družabne igre ali video igre, uporabljamo matematiko za sprejemanje strateških odločitev in reševanje problemov. Če gremo na bolj kompleksne zadeve, matematika je zelo močno orodje, ki nam pomaga, da razumemo podatke in informacije. Statistika je veja matematike, ki se ukvarja z zbiranjem podatkov, analizo in interpretacijo le-teh. Z uporabo statističnih tehnik lahko zberemo in organiziramo podatke iz različnih virov in potem opravimo statistično analizo, da razumemo vzorce, trende ter vezi med podatki. Na primer, recimo, da ste tržnica in hočete izvedeti, kako se prodaja vaš produkt. Lahko zberete podatke o številu prodanih izdelkov za vsak mesec, povprečno ceno izdelka ter skupni prihodek. Potem z uporabo statističnih tehnik lahko analizirate te podatke in izveste, kako uspešen je vaš produkt. Mogoče izveste, da prodaja bo naraščala čez čas ali da obstaja korelacija med ceno in številom prodanih izdelkov. Matematika niso le številke,
ampak je skupek idej izraženih s simboli in enačbami. Je univerzalni jezik, ki ga razumejo ljudje po celem svetu, ne glede na kulturo in narodnost. Prav tako je oblika komunikacije, saj jo lahko uporabimo za posredovanje mnenj in dejstev. Z matematično enačbo, na primer, lahko popolnoma zanesljivo dokažemo neko mnenje ali idejo. Ta vrsta komunikacije matematikom omogoča, da na podlagi trenutne analize podatkov napovedujejo prihodnost. Na ta način je matematika idealno orodje za napovedovanje trendov in oblikovanje napovedi na podlagi preteklosti. Poleg tega se matematika pogosto uporablja kot oblika vizualne komunikacije, saj nam grafi in diagrami omogočajo, da veliko hitreje vidimo vzorce v podatkih, kot pri branju besedila ali dešifriranju simbolov brez konteksta ali znanja. Ljudje z vizualnimi predstavitvami lažje razumemo zapletene koncepte, ne da bi nam bilo treba najprej opraviti zamudne izračune ali podrobno preučiti nabore podatkov. Matematika je način razmišljanja. To je jezik, umetniška oblika in zapletena sestavljanka v enem. Matematika zagotavlja, da vse v fizičnem svetu sledi določenim zakonom ali načelom. Zato je za vse, ki delajo na področju znanosti, tehnologije, inženirstva ali medicine, bistveno, da dobro razumejo matematiko. Matematika pomaga študentom na vseh področjih razumeti kompleksnost življenja okoli njih, od računanja in trigonometrije do geometrije in algebre. Matematiki, na primer, uporabljajo geometrijo in trigonometrijo za pomoč arhitektom pri načrtovanju strukturno trdnih stavb. Inženirji lahko to znanje uporabijo za izdelavo mostov in drugih zapletenih konstrukcij, ki ostanejo stabilne pod hudim pritiskom ali omejitvami. Poleg praktične uporabe se matematika lahko uporablja tudi kot oblika ustvarjalnosti in izražanja. Njena načela lahko najdemo v različnih umetniških delih, od kiparstva do slikarstva in književnosti, in lahko celo pripomore k novim spoznajem o že obstoječih umetniških delih. Spoznamo, kako umetniki v svojih slikah uporabljajo Fibonaccijevo zaporedje ali kako avtorji pri pisanju zgodb uporabljajo besede z matematično natančnostjo. Tudi tako preprosta stvar, kot je glasbena teorija, vključuje matematiko. Ritem, melodična kompozicija, harmonija in akordi vključujejo matematične koncepte, kot so razmerja in intervali. Matematika nam pomaga razumeti, kako deluje naš svet in ponuja orodje za merjenje, napovedovanje, razlago in nadzor stvari v našem okolju. Matematiko uporabljamo za boljše razumevanje vzorcev v naravi, od vzhoda in zahoda sonca do napovedovanja vremenskih vzorcev. Eden najpomembnejših načinov, kako nam matematika pomaga razumeti naš svet, je teorija verjetnosti. Preučevanje naključnih dogodkov in njihovih verjetnih izidov. S teorijo verjetnosti in z njo povezanimi poddisciplinami, kot je statistika, nam matematika omogoča razumevanje naključnosti v naravi. To se razteza od napovedovanja uspešnosti borze skozi čas do natančnejše analize rezultatov medicinskih testov, kot je to mogoče z običajnimi metodami. Matematika nam pomaga, da se naučimo razmišljati kritično. Eden od najbolj očitnih načinov je, da je matematika polna problemov, kjer nas zahtevajo kritično razmišljanje in iskanje rešitev. Ko na primer poskušamo rešiti matematični problem, ki vključuje določitev površine kroga, moramo kritično razmišljati o vprašanju in porabiti svoje sposobnosti reševanja problemov, da bi našli rešitev. Drugi način, kako razvijamo te spretnosti, je logično in sistematično razmišljanje. Če želimo rešiti matematični problem,
ga moramo razdeliti na manjše dele in vsak korak opraviti v logičnem zaporedju. To nam pomaga razvijati veščine kritičnega mišljenja, saj moramo problem analizirati in razviti načrt za njegovo rešitev. Matematika od nas zahteva uporabo domišljije in ustvarjalno razmišljanje, kar nam lahko pomaga, da razvijemo spretnosti reševanja problemov na drugih področjih našega življenja. Z uporabo matematike lahko naredimo boljše odločitve v vsakdanjem življenju. Ko na primer razmišljamo, ali naj kupimo nov avto ali obdržimo starega, lahko z matematiko primerjamo stroške nakupa novega vozila s stroški popravila starega. Podobno nam lahko matematika pomaga pri načrtovanju počitnic, ko se moramo informirano odločiti, kam želimo potovati in koliko nas to bo stalo. Z matematičnimi enačbami lahko izračunamo predvidene stroške letalskih vozovnic in hotelov ter tako ugotovimo, kakšen proračun potrebujemo, preden začnemo načrtovati naše potovanje. Matematika nam pomaga tudi primerjati različne potovalne pakete in določiti najugodnejšega za našo konkretno situacijo. Poleg tega je matematično sklepanje nujno potrebno tudi pri nakupovanju živil ali drugih izdelkov prek spleta. Z uporabo matematičnih formul, kot so odstotki, ulomki in decimalke, lahko zlahka ugotovimo, katera trgovina ima najboljše cene ali ponuja največje popuste. Matematika nam lahko pomaga tudi pri iskanju pravega ravnovesja med kakovostjo in dostopnostjo, ko primerjamo izdelke različnih prodajalcev ali trgovcev na drobno. Matematika je neprecenljiva tudi pri naložbah, kot so delnice ali obveznice. Znanje, kako izračunati tveganje z napovedovanjem prihodnjih vrednosti, je bistveno za sprejemanje razumnih finančnih odločitev danes, ki lahko prinesejo veliko koristi v prihodnosti. Dobro poznavanje osnovnih aritmetičnih konceptov, kot so odstotne točke, vlagateljem omogoča, da lažje razumejo trende na borzi in hitro izkoristijo priložnosti, preden te zginejo. Matematika nam pomaga, da razumemo vezi med fizičnimi objekti, kot so gibanje planetov okoli Sonca, ali med bolj abstraktnimi koncepti, kot je vez med ekonomsko rastjo in velikostjo populacije. Matematika nam pomaga, da vidimo vzorce v svetu okoli nas. Najlažje je to videti skozi grafe in tabele. Recimo, da želimo izvedeti, kako se spreminja število prebivalcev v nekem mestu skozi čas. Lahko zberemo podatke o naseljenosti mesta vsako leto in narišemo te podatke na graf. Na podlagi tega lahko izvemo, da naseljenost nenehno narašča ali pa da niha in pri tem sledi določenemu vzorcu. Z razumevanjem teh vzorcev lahko predvidimo, kako se bodo ljudje spreminjali v prihodnosti in na podlagi teh informacij sprejemamo odločitve. Matematika nam lahko pomaga, da razumemo spremembo v času. Recimo, predstavljajte si, da ste podjetnica, ki želi izvedeti, koliko denarja bo na vašem računu ob koncu leta. Lahko modelirate tisto spremembo z uporabo matematike na način, da sestavite enačbo, ki predstavlja tok denarja na vaš račun in iz vašega računa. Ta enačba lahko vključuje dejavnike, kot so mesečni stroški, prihodki od prodaje ter morebitne naložbe in posojila, ki vplivajo na skupno stanje na vašem računu. Morda boste, na primer, ugotovile, da večja prodaja ob koncu leta povzroči višje stanje ali pa da najem posojila začasno zmanjša vaše stanje na računu, ampak na dolgi rok povzroči višje stanje. Matematika nam pomaga, da razumemo verjetnosti in tveganje. Verjetnost meri,
Kako verjetno je, da se bo dogodek zgodil in je običajno izražena z ulomkom ali decimalno številko. Če je na primer verjetnost, da bo jutri deževalo 50%, to pomeni, da je verjetnost, da bo deževalo 1:2. Po drugi strani je tveganje možnost izgube ali škode in je pogosto povezano z negotovostjo. Ko na primer vlagate na borzo, prevzamete določeno tveganje, saj vedno obstaja možnost, da se bo vrednost vaših naložb zmanjšala. Matematika nam lahko pomaga pri razumevanju verjetnosti in tveganja, saj zagotavlja okvir za analizo in primerjavo različnih možnosti. Recimo, da se poskušate odločiti, ali naj investirate v neko novo podjetje. Verjetnost lahko uporabite za primerjavo verjetnosti različnih izidov, na primer verjetnosti, da bo podjetje uspešno ali verjetnosti, da bo podjetje šlo v stečaj. Matematika se uporablja v različnih področjih znanosti. Na primer v biologiji matematika se uporablja, da razložimo celično delitev. V fiziki se matematika uporablja vsepovsod. Če naštejem nekaj primerov, matematiko uporabljamo, da razumemo energijo in elektromagnetna polja. Energija in elektromagnetna polja pa vplivajo na naše vsakdanje življenje. V kemiji matematika omogoča podlago za razumevanje kemičnih reakcij in interakcij. Razen tega, matematika se veliko uporablja v inženirstvu. Recimo, inženirke uporabljajo trigonometrijo, da izračunajo razdaljo med določenimi točkami na ukrivljeni površini ali pa da določijo trajektorije satelitov in raket. Razen tega, infinitezimalni račun inženirke uporabljajo, da izračunajo koncepte, kot so trenje ali pospešek pri dizajniranju mostov ali avtomobilov. Kot sem že nekajkrat omenila, matematika je izredno pomembna v financah pri napovedovanju cen delnic ali deviznih tečajev. Matematika se v bistvu dotakne vsakega aspekta modernega življenja. Od zdravstva in medicine, kjer se zdravniki zanašajo na verjetnostne teorije pri izidu določenih raziskav, do računalništva, kjer se algoritmi uporabljajo recimo za poganjanje iskalnikov, kot je Google recimo. Matematika se uporablja celo pri dizajniranju videoiger. Matematiki oblikujejo formule, ki oblikovalcem pomagajo razvijati realistična okolja iger in razvijajo algoritme umetne inteligence, ki igralcem omogočajo izzivanje nasprotnikov na različnih stopnjah težavnosti in z različnimi strategijami. Matematika je lahko zelo zabavna aktivnost. Ponuja priložnost za raziskovanje sveta številk in oblik ter odkrivanje zanimivih vzorcev in povezav. Prav tako spodbuja kritično razmišljanje in spretnosti reševanja problemov. Matematiko pogosto imenujemo jezik, saj so številne formule in enačbe izražene s simboli in številkami. Matematika lahko odpira številne možnosti za zanimive interakcije z drugimi. Igre, kot sta Sudoku ali Scrabble, vključujejo matematične izračune, uganke, kot so Rubikove kocke, pa zahtevajo logično razmišljanje. Tudi šport ima matematične elemente. Razumevanje kotov, trajektorij in drugih izračunov je nujno za uspeh na vseh ravneh. Če povzamemo, matematika ni pomembna le za uspeh v življenju, temveč je prisotna povsod okoli nas. Zakoni matematike so vidni po vsem svetu, tudi v naravi, in spretnost reševanja problemov, pridobljeni z opravljanjem domačih nalog iz matematike, nam lahko pomagajo pri reševanju problemov na drugih področjih življenja. Čeprav se mnogi pritožujejo, da je matematika dolgočasna ali zapletena, je resnica, da življenje brez matematike pomeni, da doživljamo svet na veliko manj zanimivi ravni, kot bi ga lahko.
Zdaj bi rada malo časa posvetila eni izjemni matematičarki. Ženska, o kateri bom danes govorila, je Ada Lovelace ali Ada King, grofica Lovelace, britanska matematičarka, ki je živela v 19. stoletju. Je bila sodelavka Charlesa Babbage'a, za čigav prototip digitalnega računalnika je kreirala prvi program. In s tem je poimenovana kot prva programerka. Torej ne le kot prva ženska, ki je programirala, ampak kot prva oseba, ki se je ukvarjala s programiranjem nasploh. Ada je bila hčerka znanega pesnika Lorda Byrona. Izobraževala se zasebno pri učiteljih, nato pa se je izobraževala sama, vendar je pri naprednem študiju matematike pomagal matematik in logik Augustus de Morgan, prvi profesor matematike na Londonski univerzi. Lovelace se je za Babbageove stroj začela zanimati nekje leta 1833, ko jo je z Babbageom seznanil njun skupni prijatelj. Lovelace je bila pripravljena pomagati Babbageu pri njegovih načrtih. Leta 1843 je prevedla članek o Babbageovem stroju Analytical Engine, ki ga je napisal Italijan Luigi Menabrea, in Lovelace ga je prevedla v angleščino. Vendar je naredila veliko več kot le prevedla članek. Lovelace je dodala svoje zapiske o analitičnem motorju in njegovih zmogljivostih. Njeni zapiski so bili 3-krat daljši od samega članka. Pokazala je razumevanje naprave, ki je presegalo celo Babbageovo. Lovelace je v svojih zapiskih opisala, kako bi analitična naprava izvajala algoritme. Navedla je celo primer, niz ukazov, s katerimi bi stroj izračunal Bernoullijeva števila. Danes to velja za prvi računalniški program, ki je bil kadarkoli napisan. Zato je Ada Lovelace prva računalniška programerka na celem svetu. Leta 1852 je Ada Lovelace umrla za rakom. Takrat je bila stara 36 let. Po njej je bil poimenovan zgodnji programski jezik Ada. Drugi torek v oktobru pa je postal dan Ada Lovelace, ko se počasti prispevek žensk k znanosti, tehnologiji, inženirstvu in matematiki. Ta dan bomo izkoristili, da povemo nekaj več o Adi in njenem delu. Danes sem samo hotela, da je omenim in da se seznanimo z dejstvom, da je prva oseba, ki se je ukvarjala s programiranjem, bila ženska v 19. stoletju. Vendar je računalniško programiranje postalo poklic šele skoraj stoletje po smrti Ady Lovelace. To bi bilo vse od mene za danes. V naslednji epizodi se bom pogovarjala z eno doktorko fizike, ki dela kot raziskovalka v enem podjetju, ki se ukvarja z izdelavo baterij na Nizozemskem. Do takrat lep pozdrav in like, share, subscribe.